Živijo vsem, sem Robi Zorec, trener ekipe U11. V klub sem prišel pred početkom te sezone. V klub sem je povabila v vodji nogometne šole Jernej Javornik in pa Rok Švajgar. Torej Jernej in Rok sta mi predstavila sama filozofijo nogometne šole, usmeritve kluba, načrt dela. Poleg tega mi je pa bilo všeč, sama vloga nogometne šole in pa kluba kot celota v Sloveniji in pa v tej regiji. Trener sem že dobrih 25 let, začel sem kot nadobudni trener v nogometnem klubu Zarica iz Kranja, nadaljeval potem nogometno trenersko pot v Šenčurju, bil sem trener in pa vodja nogometne šole, zadnjih 8 let pa sem bil trener v sosednjih Radomljah. Torej imam že nekaj izkušenj, vodil sem domala vse selekcije, od vrčarskih pa do članov v tretji ligi. In te izkušnje mi še danes veliko pomagajo pri vsakdanjem treningu, še posebej pa pri spoznavanju generacij, tako da vem, kaj določena generacija v bistvu v določenem letu rabi. Ob tej priložnosti bi še se posebej zahvalil trenerskemu štabu v akademiji za dobrodošlico in prisrčen sprejem in s tem se tudi kot sam trener počutim bolj domače. Pri vsakdanjem treningu mi lepo pomagajo tudi pomočniki in sicer Aljoša Slovnik kot prvi pomočnik, potem je tukaj Stane Kocijančič kot trener vratarjev in pa Bernard Jarc kot atletski trener. Mislim, da tvorimo eno lepo celoto in tudi na zven se pokaže, da je to klub, ki ima neko strategijo rdeča nit letošnje sezone, bo vsekakor učenje, izpopolnjevanje tehničnih elementov, saj v dobi, v kateri ti otroci so, to je zlata doba učenja, zahteva od nas trenerjev, da jih na vsake dnevno učimo predvsem tehnike, ki jo potem prišla kasneje, ko bojo v višjih kategorijah do izraza, ko bojo lahko izpeljali tudi zahtevnejše taktične elemente. Vsekako smatram, da je naloga trenerja, da vsakodnevno se pripravi na trening, da ga potem maksimalno dobro izpelje, saj ti otroci, ki treninge obiskujejo, sanjajo in želijo si, da bi nekoč postali dobri nogometaši. Moje osebno mišljenje je, da je za uspeh skup ena potrebna neka celota in dela in talenta, predvsem dela, vsem tim fantom, ki so dobri, ki mislijo, da so dobri, še vedno svetujem trening, trening, trening in tudi po dobljeni tekmi ponovno na trening in pokazati maksimalno energijo, predvsem energijo pa željo, da potem bo tudi uspeh ne bo izostal. Hop, en, dva, tri, zvone, bravo, hop, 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 zvone, bravo, odlično. Glede na to, da sem trener, kot sem že rekel, 25 let, sem v svoji karieri doživel mnogo porazov, vesel sem, da je bilo zmag več. Mogoče sem pa najbolj vesel za fanti, ki so tudi oblekli dres slovenske reprezentance, igrali na svetovnem prvenstvu, pa še bolj pa vesel za vse tiste fanti, ki niso uspeli v nogometu, vendar so danes navijači, danes so mogoče navijači iz lokalnega kluba, navijači Slovenije, pa igrajo nogomet mogoče v nekih nižjih ligah, predvsem zato, ker imajo radi nogomet. Pa so uspeli kot ljudje, poslovneži, mogoče so direktori klubov in tako naprej. Pas. Zunani, pas. Zunani, pas. Prihod v nogometni klub Domžale je bilo zame, pa tudi za marsikoga, neko presenečenje. Vendar sem v tem okolju postal malo ambicioznejši. Tudi sam imam še nerazčiščene zadeve z šolanjem za pro, tako da mislim, da bi v naslednjem letu se uspel pripraviti, da bi to tudi šolanje prav končal. En, dva, tri, hop, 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 en, dva, tri, druga vaja. Glede na to, da sem relativno mlad, moram povedati, da na treninge, na vsak trening prihajam z energijo. In tudi to se mi zdi ključno, da otroci, mladostniki, članski igralci na treningih prihajajo pripravljeni z željo naučiti se nekaj novega. To ne bo vodilo za vse v klubu, za vse, ki igrajo nogomet po celi Sloveniji, konec konca. Spremljaj svoj igralci, skoraj smo bot na voljo na podajo. Za konec pa moram vsekakor povedati to oziroma izročiti neko zahvalo svoje družini, ker tri otroci pa žena v bistvu mi omogočajo to, da počnem to, kar z veseljem počnem in v bistvu vsak tisti trenutek, ko smo pa skupaj, pa ga nekako nadoknadimo.